predstavili zmagovalno rešitev za novomeško mestno jedro. 40 let Aerokluba Bela krajina. Vaš kanal jutri praznuje 26 let. Lepo pozdravljeni. Mestna občina Novo mesto med prednostne razvojne usmeritve uvršča oživitev mestnega jedra, s tem je neločljivo povezana tudi njegova ureditev. V okviru arhitekturnega natečaja za prenovo odprtih javnih površin mestnega jedra, ki sta ga skupaj izvedli Mestna občina Novo mesto in Zbornica za arhitekturo in prostor Slovenije, so izbrali zmagovalno rešitev in jo včeraj skupaj z ostalimi predstavili v avli kulturnega centra Janeza Trdine. Komisija je najbolj prepričala rešitev, ki jo je predlagala skupina Atelier arhitekti z Jurijem Kobetom na čelu. Za posameznimi manjšimi ambienti so tako z občutkom posegali v ta naš urbani prostor, da je vendarle to neka dodana vrednost, ki jo čutimo in razumemo. Snovalci zmagovalne zamisli so izhajali iz tega, kar v prostoru že obstaja. Pomembno se jim je zdelo. Iz vsakega kraja, vsakega ambienta posebej potegnem tisto, kar v tistem že je, pa nam je nekako zakrito. To se pravi ugotoviti, kaj se dogaja, kaj bi se lahko dogajalo. Definitivno so ujeli duh prostora, zelo so se posvetili tudi detajlom, nadgradili celotno potezo od trga Novomeške pomladi preko glavnega trga in potem vse do Rozmanove ulice. Po več letih pogovorov, kako nujna je ta prenova, gre zdaj zares. Dokaj ne vidiš, kaj bo z tega nastalo, tok časa umahuješ. Tok časa je vsaka podoba ene prihodnosti možna. Zdaj pa ni več, zdaj pa samo ena. Zdaj je na vrsti izdelava projektne dokumentacije. Finančna konstrukcija prenove, ki naj bi stekla prihodnje leto, je že zaprta. Občina pa se bo za denar potegovala na razpisih. Mi ocenjujemo, da bo ta oži del glavnega trga in teh površin nekje pomenil med 4 in 5 milijoni vrednosti investicije. To govori ocena za celotno površine, ki so zajete z vsemi pripadajočimi trgami, Rozmanovo ulico in tako naprej, pa nekje okoli 7 milijonov. Kot je prepričan Macedoni, bo prenova starega jedra prinesla najlepši srednjeveški trg na Slovenskem. Minilo je 40 let, odkar je skupina navdušencev ustanovila Aeroklub Bela krajina in uredila športno letališče v Prilozju. Jubilej so obeležili skromno z izdajo in predstavitvijo knjige, ki priča o zgodovini Aerokluba. V knjigi smo želeli opisati in s fotografijami predstaviti napore, kako smo prišli do letališča, pravi Juš Mihelčič, ampak... Dogodki so se nizali kar eno za drugim in tako je pol ratovalo materijala zmerom več in na koncu je pač nastala knjiga, ki je pa sam en majhen delček. Tega materijala je še ogromno. V 40 letih se je namreč zgodilo veliko dogodkov. Aeroklub Bela krajina je nastal iz želje, da bi lahko ponudili belokrajinski mladini neko dejavnost, ki je zelo vzgojna. Izšolali so veliko pilotov, pa ne le iz Bele krajine. Tako smo imeli šolo za jadralne pilote, šolo za ultralahka letala in motorne pilote. Zaradi državne birokracije, tako stariha, danes šole nimajo več. Imajo pa v klubu 20 pilotov, ki skrbijo za njihovo letališče, letijo in želijo razvijati dejavnost naprej. Zato si želijo, da bi končno rešili težave z lastništvom zemljišča na delu letališke steze in bočnih ravninah. Prizadevajo pa si tudi... Da bi se še pista malo podaljšala, ker pogoji so vse za 200 metrov, takrat bi postali res eno tako pravo športno slovensko letališče, primerljivo s temi drugimi. Prepričani so namreč, da zaradi razvoja in turistične ponudbe Bela krajina potrebuje športno letališče, saj, kot pravijo, gresta letalstvo in razvoj z roko v roki. Ja, razvila se bo ta ultralahka avijacija, ki bo dostopna širšim množicam, obstali bodo samo močni klubi, vse drugo bo propadlo. Bo ostal tudi Aeroklub Bela krajina. Še zmeraj je dost entuzijastov in vsaj par let bo to še živelo.
je prepričan Mihelčič, ustanovni član aerokluba. Jubilejno leto je tudi v novomeški škofiji, kjer so dopoldne nanizali več dogodkov v sklopu svetega leta usmiljenja in praznovanja desetletnice škofije. Ob tej priložnosti so predstavili zbornik in film o zgodovini in današnjem utripu škofije ter napovedali drugo škofijsko srečanje mladih, ki bo 23. aprila v Baragovem zavodu v Novem mestu. Že jutri pa je praznik svetega Jožefa, glavnega zavetnika novomeške škofije, ko ta vsako leto podeli odličje svetega Jožefa izbranim zaslužnim laikom. Letos je to Slavko Trontelj, ki je sicer bil policist oziroma ja, ampak je zelo delaven v našem tukaj stolnem občestvu, kot ključar, kot član gospodarskega sveta, kot redar. V škofiji so ponosni tudi na izdani zbornik in film ob desetletnici, ki med drugim prikazujeta bogato vsebino in delovanje dekanij ter župni v zadnjem desetletju. V filmu in zborniku smo skušali ujeti to živost te naše krajevne cerkve. Film tako ali tako skozi vsa področja nekako gre. Zbornik pa prikaže desetletno zgodovino v kratki kroniki in pa odzive iz terena. To so zelo lepa pričevanja ljudi. Zajeli so tri ključna področja, mlade, družino in spravo. Mladi bodo sicer tudi v središču aprilskega škofijskega srečanja, ki ga koordinira šentjernejski kaplan Mitja Bulič. Letos pa smo povabili nekaj znanih imen iz sveta športa, tudi igralca Gregorja Čušina in nekaj drugih gostov, ki so med mladimi znani in jim lahko pritegnajo, nagovorijo z neko lepo, svežo vsebino in popotnico za življenje. Cilj je, tako Bulič, mlade opozoriti na mlado škofijo, da jo začutijo in se povežejo med sabo. Kar nekaj ciljev pa je v desetih letih škofija že uresničila. Škof bližje duhovnikom, da je bolj na razpolago duhovnikom, bolj na razpolago vernikom. In pa smo rekli, duhovni poklici so tudi tak. Cilj, ki so ga dosegli, dodaja, saj so se ob ustanovitvi škofije spraševali, ali bo dovolj duhovnikov in duhovnih poklicev. V prihodnje bodo še naprej delali na tem področju ter poglabljali sodelovanje z laiki in družinami, ki so stičišče vsega. Čez dobro uro se bo v Črnomlju začel zadnji dogodek letošnjega festivala Kamišibaj gledališča, na katerem se je v dveh dneh na petih dogodkih v Semiču, Vinici in Črnomlju predstavilo 20 kamišibajkarjev iz različnih krajev Slovenije, tudi Belokrancev. Kamišibaj. Tako so včeraj popoldne v Semiški knjižnici odprli dvodnevni festival zlasti med otroci priljubljenega Kamišibaj gledališča. Kamišibaj se počasi prijemlja po celi Sloveniji, tudi lansko leto v mesecu novembru smo ustanovili društvo Kamišibaj Slovenije, v katerega smo tudi včlanjeni in tako nam je letos v sodelovanju knjižnice Črnomelj, kulturno-umetniškega društva Zlata skledica in pa javnega sklada območne izpostava Črnomelj uspelo organizirati ta drugi festival. Kamišibaj gledališče, ki je že 3 leta prisotno na slovenski kulturni sceni, prihaja z Japonske, kjer kami pomeni papir, šibaj pa gledališče. Izvajalec stoji ob malem lesenem odru, na katerem ob slikah teče zgodba, ki jo pripoveduje otrokom ali pa tudi odraslim. Mogoče so Kamišibaj predstave za odrasle, mogoče kakšne zgodbe, ki jih otroci ne bi razumeli oziroma so bolj krute, ampak nasplošno Kamišibaj ni samo za otroke. Kamišibaj je za vse tiste, ki imajo radi dobre zgodbe. Pripovedovalec lahko svojo zgodbo popestri s petjem ali posebnimi učinki, kot to storita zakonca Breda in Darko Kočevar, ki sta Kamišibaj prinesla v Belo krajino in zanj navdušila tako otroke kot odrasle. Seveda smo v knjižnici zelo z veseljem pograbili tak inovativen projekt. In ga unesli vse njihove programe, pravi Trgovčičeva. Predstavili so ga tudi na knjižničnem srečanju v Karlovcu, kjer so poželi navdušenje in se dogovorili za sodelovanje. Res se mi zdi, da je Kamišibaj dobil ta krila in pa tudi prepoznavnost tako knjižnice kot tudi Črnomlja kot mesta.
Kot je bilo vidno na tokratnem festivalu, Kamishibai ne navdušuje le gledalcev, ampak tudi izvajalce, ki jih je v Beli krajini vedno več. In tudi otroci so med njimi. Sevniško-grajsko ljudsko gledališče deluje le 6 let, a je v slovenskem prostoru že pridobilo sloves, da ob svetovnem dnevu ljudk pripravi najbolj bogat program. Jutri popoldne se bodo vrstile predstave in ljudkone delavnice. Pripravljajo pa se tudi na gostovanje v Avstriji, saj bodo sodelovali na svetovnem festivalu gledaliških amaterskih skupin. Gre za cenjen festival, ki se bo poletje odvijal ob Bodenskem jezeru. Mednarodna strokovna komisija je naredila izbor sodelujočih po zvrsteh. In smo dobili pred dobrim mesecem sporočilo, da smo se uspeli uvrstiti v finale 11 predstav iz celega sveta, tako da in to celo kot edina lutkovna predstava festivala. Torej, v naši družbi bo še igral Izrael, Južna Afriška republika, Kamerun, Islandija, Avstrija, Švica, Nemčija. Posebnost tega festivala je, da vsak nastopi v svojem jeziku, saj je izpostavljen pomen neverbalne komunikacije. Sevničani se bodo predstavili z Andersenovo pravljico Grdi raček. Program za jutrišnje praznovanje svetovnega dneva lutk na Sevniškem gradu pa je prilagojen različnim starostnim skupinam otrok. Imeli bomo 3 lutkane predstave, potem celo smo povabili eno marionetno skupino iz Prage, češko, z svojimi tipičnimi marionetami. Potem bomo imeli še lutkane delavnice, imeli bomo tudi 2 razstavi, eno bo razstava čeških marionet, drugo bo pa razstava naše lutkovno-slikarske kolonije. Lutke so že pripravljene. Vabljeni vsi, mali in veliki ljubitelji lutk! 19. marca na grad Sevnica ob 16. uri. Jutrišnji 19. marec ne bo posvečen le lutkam, pač pa je zlatimi črkami zapisan tudi v zgodovino naše medijske hiše. Na ta dan leta 1990 je bil ustanovljen prvi lokalni televizijski program v nekdanji Jugoslaviji, Vaš kanal. Ta je danes osrednji regionalni televizijski program, viden po vsej Sloveniji. Še kako živ je spomin na lansko praznovanje ob 400-letnem delovanju vašega kanala, ko so na pomen regionalnega televizijskega medija opozorili vidnejši predstavniki gospodarskega, političnega in družbenega življenja, ki so poudarili, da je 25 let. Zamenjanja sploh je veliko. Za lokalni mediji, ki ima neko dobro zgodbo za sabo, pa še posebej. Današnja prireditev je bila enkratna in želim si še takih prireditev. Morate vztrajati še naprej, kot tako kot da zdaj, ne sedeti. Tudi danes naši gledalci v vašem kanalu vidijo pomemben medij. Jaz mislim, da ima zelo velik pomen in je treba to nadgraditi še. Recimo, če gledaš Slovenija, ena tam ni toliko novo mesto, ne, tukaj pa recimo je po poročilih pa tako. Ja, poročila, ne, obzornik, novice, ja, karkoli je. Ko si vzamemo čas, da gledamo televizijo, pa gledamo, kar je takrat na sporedu. Vsaki dan, ponosa sem. Zato, da pač vemo, kaj se dogaja sploh v našem mestu oziroma v naši okolici. Da vam čestitam za 26 let, za toliko dolg obstoja na trgu. Še vedno ohranjamo status posebnega pomena ter delujemo v javnem in kulturnem interesu. To pravzaprav zmoremo zagotavljati take programske vsebine le s profesionalno in izjemno prizadevno delovno ekipo. Kajti se strani države za delovanje takega programa žal nimamo zagotovljenih koncesij, prav tako pa tudi ne RTV naročnine. Smo namreč samostojna družba, ki zagotavlja programske vsebine iz lastnih in na razpisih pridobljenih verov. V današnjem vzdušju, ki ga na različne načine se oblikujejo tudi mediji, želimo ostati in biti televizija dobrih zgodb. No in prav ena takih dobrih zgodb se bo zgodila kaj kmalu ob koncu meseca aprila, ko bomo obeležili že 800. oddajo za povrsti z gospodarskimi vsebinami Smo dobri gospodarji. Ob našem rojstnem dnevu tudi vas vabimo k sodelovanju. Jutri vam bomo namreč prek naših komunikacijskih kanalov zastavili vprašanja. S pravilnimi odgovori pa se boste lahko prislužili praktične nagrade. Sodelujte in morda boste med nagrajenci prav vi. Hvala, ker ste bili z nami in lep večer.